Dober dan, kolega Markeš, od srede do srede. V nedeljo zvečer sva čakala na potres v Franciji in sicer na zmago skrajne desnice v Franciji. Zgodilo se obratno, se pravi pripadniki levice zbrani na trgu Stalingrajske bitke v Parizu. Na trgu bitke za Stalingrad so po 3-sekundnem molku ugotovili, da jim vzporedne volitve oziroma raziskave kažejo, da je levica v Franciji zmagala. Šlo je za dogodek, ki je sledil zmagi britanskih laboristov. Lahko pa rečemo tudi malo drugačne, da so v Veliki Britaniji predvsem konzervativci silovito izgubili. Ne, zbravi, gre za enega najhujših porazov v zgodovini britanskih konzervativcev. Sama zmaga laboristov niti ni tako zgodovinsko najbolj prepričljiva, je nekoliko šibkejša kot v časih, ko je laboriste vodil Tony Blair, se pravi mož, ki je v politične koncepte preoblikoval domislice o tako imenovani tretji poti. Ampak, ko ti vidiš dogodke na levem in desnem bregu Rokavskega priliva, na severnem in južnem kraku Rokavskega priliva? Lep pozdrav vsem. Služite anticiklonje, pozdravljamo, da je vroče, hkrati pa švicamo. Kako gledam? Rekel bi, na zapadu ništa novo. Ne? Na istoku stale priče. Mislim, če je levica na zapadu zmagala. Lej, omenil si Tonyja Blaira. Ne? Hkrati bi moral omeniti Anthonyja Giddensa, ne, posledično, ko se volovi umirijo, pa še Boruta Pahorja. Ne. Anthony Giddens je ideolog tretje poti. Tony Blair je zagrabil tretjo pot. Hoteli so narediti neko spravo med recimo pretnjo komunizma, ki je radikalna oblika socialne pravičnosti, in pa med tem, kar liberalizem je zamočil. Ne. In kaj je vam prišlo? Prišla je zdaj, sam v zadnjem poskusu, 14-letna vladavina Torijev, ki so kaj naredili? Pripeljali so najbolj radikalno in najbolj svinsko, v prosti izrazu, v obliko neoliberalizma nazaj. Ne. Popolne podrejenosti Združenih držav Amerike, v kateri je pa kapital popolnoma podivjal, kako pa lahko danes gledamo v Gazi, ne, kjer genocid dobiva svoje sklepne faze. Ne. Skratka, ljudje so, spomnil se boš intervjuja, ne, ki ga je za nas časopis dal ne tako davno nazaj, Jeremy Corbyn, ne, je napovedal, laboristi bodo zmagali, potem pa ne bodo vedeli, kaj s tem početi. Ne. In treba se je dejansko predstaviti, kaj se je v resnici zgodilo. Zgodilo se je ogorčenje nad Toriji, ne pritarjevanje laboristov. Ja. In tu so učinki večinskega sistema. Ne. To se pravi, ko nekoga kaznuješ, nagradiš drugega. Ne. In to je ta trenutek deloma rešilo Francijo, ne, ker je po eni strani v prejšnjem krogu zasledovala logiko večinskega sistema, se pravi, desnica bo porazila masovno Macrona. Macron je bil pa v bistvu nekdo, ki simboliziral vse drugo. Potem je pa udrla in zmagala logika proporcionalnega sistema. Ne. In proporcionalni sistem je bil tisti, ki je sestavil neko zmago, ki pa ni zmaga ene politične grupacije, ki se je reče levica, ne. Je zelo relativna zmaga, ampak je poraz tako rekoč nevarnost Marine Le Pen desnice oziroma še tiste skrajne desnice. Čeprav, ne, če Francijo pogledamo, vidimo, da ima skrajna desnica v tem sklicu nacionalne skupščine kar bistveno večje število poslancev kot v prejšnjem sklicu, torej v sklicu 2022. Marine Le Pen je lepo rekla, to ni poraz, to je samo odlok do leta 2027, ko Macron
spet se stopa iz svojega trona in bom jaz kandidirala in postala predsednica Francije. V tem je ona zelo jasna, zelo odločena in potrpežljiva in tako rekoč zmagovito potrpežljiva. To, da se logika desnic, ne, po celotnem svetu veča in ne govorimo zdaj o desnici, kakršno so odštempljali Slovenijo leta 89, 90, 91, kjer je bilo desnico vse, kar ni bilo partija, ne, ali pa kar ni bilo satelite od partije. Tle govorimo o desnici, ki se lepi na kapital, o desnici, ki se lepi na nacionalistične formule, ki se lepi na fašizem in podobne stvari. A ne, tragedija Slovenije je v tem, ne, da je Janša, oziroma to nekdo krog, ki je v bistvu prevzel vse tisto, kar je nekoč bilo konzervativno in sredinsko, ne, in desnico vdomačil, kot da je to pojem, ki je časti vreden. Ne. Pa ni, ne. In to trende narekuje Amerika, ne, v Ameriki pa vidiš, kaj se dogaja. Ne, mislim, a še dvomiš, da bo Trump zmagal? Pri tako, da ne rečem kakšnem, ne, proti kandidatu. Mislim, ker je pri čemer demenca še najmanjši problem. Problem je njegova vloga v Gazi, če mene vprašaš. Kandidat je katastrofa, stavim pa ne. Stavim pa ne. No, mislim, možnosti so še. A ti staviš, da bo Marine Le Pen leta 27 zmagala? Ne. Ne, okay. Absolutno ne stavim, ampak lahko bi pa stavil, mislim, pogojno rečeno, da bo Trump zmagal. Razen seveda, ne, če bi zmagal, pač nek razumim bi, na primer, ne, da bi Michelle Obama, ne, kandidirala, ona bi zanesljivo zmagala. Zanesljivo bi zmagala, ne. Ona bi bila material, ki bi, za razliko od Hillary Clintona, ne, ki bi nasledila svojega moža, ona bi zmagala. Problem je tem, da je veliko vprašanje, bo kapital to dovolil. Kapital je tisti, ki nominira. Jaz sem do teh dinastičnih kandidatur, ne, sem tako zadržan, ampak... Plutokracije imamo, ja. Se nimamo več demokracije, to so že ugotovila. Ne. Ja. Okay, lej, Riči Sunak pa Macron. Ne. Macron je nekoliko starejši, letnik 77, Sunak letnik 80, ne. Imata oba pedigre, ki je morda manj znan, je pa bistven. Ne? Se pravi, Macron je iz bančnega sveta, delal je za bančno korporacijo, bančno omrežje Rothschild, se pravi, eno najvplivnejših evropskih svetovnih bančnih omrežjih in ameriških. Ne? Rothschild, se pravi, to je izjemno inovativna bančna skupina, katere korenine sega globoko v sredino drugega tisočletja v Italijo, Francijo, Frankfurt, Dunaj. Sunak je pravzaprav človek, ki prihaja iz bančne skupine Goldman Sachs, pa je potem šel v hedge funde. Ampak ali gre v primeru britanske in francoske volilne zgodbe za poraz bankirjev? Ne, ne znam, ker se popolno zmagal bankirjev, zato ker so dosegali svoje. Oni so multiplicirali kapital, svoje vzvode podaljšali. Polko tak dosegali... Sunak leti ven. Sunak leti ven, prišel bo pač novi player. Ne, če se... Molitve so vendarle glas ljudstva. Ne? Ja, ampak lej, to, kar se meni zdi, ne, je tako pač... Dost časa spremljava politiko, da veva, ne, da kapital... v zadnjih desetletjih finančni kapital je tisti, ki postavi politično oblast. In bo postavil novo. Ja, ampak, a veš, v primeru Sunaka in Macrona ni šlo več za to, da bi iskal v obstoječem političnem naboru ljudi, ki ne zastopajo interese bančnega finančnega kapitala. Ne. Zgodil se je to, da so uslužbenci finančnega kapitala neposredno vstopili v politiko. Ne? Oni so vstopili vedno posredno, zaradi tega, ker so dobili naročilnico, ne vstopili. Če mene vprašaš, a ne, od leta 2017, ko je Macron kandidiral, je imel samo eno... Že samo, veš, prej si imel karierne politike, ki so zastopali interese finančnega kapitala. Zdaj imaš pa karierne bankirje, ki
prestopijo v politiko, ja, in zgubijo. In ne zgubijo. Od 2017 je Macron še vedno na oblasti. Še vedno je na oblasti. On je izgubil med etapno, zdaj jim bo seveda na koncu tudi zgubil. Ampak od 2017 je čista zmaga, če mene vprašate. Ko sem bral Mastnaka, tisto njegovo sjajno knjigo o neoliberalizmu, je izdal že toliko let nazaj. Ne? Črna internacionala? Ne vem, če je črna, ampak vem, da je noter, tam sem se jaz naučil, ja, kaj je neoliberalizem, ne? Ampak mi v glavi odzvanja to, da je skupina Rothschild, Bančna, ne, bila že pri kreiranju nove Evrope po prvi svetovni vojni in je so pisala mirovno pogodbo. Skratka, pogodbe. Seveda, posod je bila zraven. Vidiš, in to je zdaj tudi prisotno. Dobro, Sunak je bil apsolutno birokratski, tehnokratski, nekarizmatičen politik, ki je delal samo za kapital in je moral narediti nekaj za to gospo, ki je bila nekaj mesecev premierka in predvsem za pogoriščen, ki ga je za sabo pušil Boris Johnson. Ampak gre za celo kaskado nečesa, kar je začel že Brexit, kar je začel že Oxford, oziroma, pardon, Cambridge Analytica in kar je začel že Nigel Farage v terminih skrajne desnice, če se spomniš. Nigel Farage je že takrat govoril, da je treba vjeti ven, da je treba ne vem kaj vse. Zdaj so podrli socialno državo. Ne. Jeremy Corbyn je to ves čas govoril. Ves čas je govoril, kam bo to pripeljalo in ves čas je govoril, da bodo kaj Angleži na koncu naredili. Ne. Ker so preveč, veš, kot to, ta njihova kolonialistična mentaliteta se je zažrla v zadnjega kmeta. Ne. In oni preprosto ne bodo sebe krivila, ne, zato ker oni so gospodari sveta. Ne. Tudi če so že hlapci, ampak oni imajo mentaliteto kolonialistov. In oni so ukrivili Evropo in zato so naredili Brexit, da so lahko vse negativne posledice socialnega nezadovoljstva vrgli na Evropo, hkrati je pa kapital rabil še nekaj, se pravi, kdaj je bil Brexit, referendum leta 2016. Ne. To se pravi, oni so tudi tega zdaj že 8 let in 8 let je kapital lahko mesaril po Angliji in če se ti spomniš, kaj je takrat Johnson obljubljal z Brexitom oziroma tik pred Brexitom, vsak dan dajemo, ali vsak teden, ne bom trdil, ali pa vsak mesec, ampak v tem okviru zanesljivo, ne, Evropi poklonimo eno veliko bolnišnico. Za ta denar bomo pri nas gradili bolnišnice, bomo socialno, se pravi zdravstveno službo okrepili in tako naprej. Zdaj so to izgubili v imenu tega, da so popolnoma zavozili zdravstvo. Copy, paste, slika kot v Sloveniji. Očitno je ta internacionala zdravniške privatizacije oziroma farmacevskih lobijov, to, kar prihaja iz Amerike, mnogo bolj organizirano. In zavarovalnic, seveda, absolutno, absolutno. Mnogo bolj organiziran sistem, kot bi si mi lahko predstavljali. In ta logika je zdaj padla. Problem je samo v tem, ne, da v istem trenutku, recimo, ko se je Macron imel samo eno nalogo, in naloga je, da izgovarja tri besede in to zelo naglas, ne? In to so bratstvo, svoboda in enakost. In enakost, ne? Da se sklicuje na francosko revolucijo, da se sklicuje na francosko posebnost, na francosko socialno čutečnost, če tako hočeš, na drugi strani pa zaseda prazno mesto Napoleona, ki obnavlja megalomanske kolonialistične ideje Velike Francije. Hkrati je imel pa nalogo neoliberalizirati Francijo. To se vedno kaže potem, da se ukinjajo delavske pravice, da ukinjajo večkrat upravičeno, da ne bo pomote, ne da ukinjajo delovske pravice, ampak učinkovitost socialističnih ali pa teh sistemov, ne, je včasih zelo, zelo vprašljiva, ne. Ampak beseda učinkovitost je hkrati najbolj kompromitirana možna beseda, zaradi tega, ker če ti to besedo samo izgovoriš, ne, se ti neoliberalna reka neoliberalnih, ne vem, tendenc prilepi na njo in je bolj, da je sploh ne izgovoriš, bolj, da trpiš neučinkovitost, kot da pustiš, da se podre v imenu neučinkovitosti celo državo. In se pravi, Macron je imel nalogo neoliberalizirati Francijo, in mu je to v veliki meri tudi uspelo, da ne bo pomote. Uspostel je spostavk toliko in toliko nezadovoljstva in to je pobrala desnica, ki je pa hkrati največji eksponent neoliberalizma. Na tanko tako kot v Sloveniji, ne? Ker imaš v imenu obrambe Slovenije pravzaprav največje in najbolj brutalne neoliberalce na tanko v SDS-u. Na tanko v SDS-u med tem, ko je naloga Roberta Goloba identična, kot je naloga Macrona. Govoriti o svobodi, hkrati pa potiho odpeljati program neoliberalizacije, kajti v ozadju so pa že očitki. Če ne boste izvolili tega in tega programa, se tuji investitori in tuji trgi ne bodo več ozirali na vaš, investitori bodo učili stran in tako naprej, to so te floskule, ne, ki so
dan današnji pravzaprav najbolje merljive na tanko, spet v Gazi, da ne bo pomote, ne? In vendar se jih vsi bojijo, teh fraz. In to je uspeh desnice. Uspeh desnice je v tem, da v ozadju čaka, da bo zrušila tanko tisto, kar je ona sama, vendar tako, da bo učinke z lastnega neuspeha zaračunala liberalom. Liberali bodo pa preko svojega neoliberalizma skompromitirali 200 let liberalizma. Neko zaratizo ne bo več, ampak bo samo še skrajna desnica. Greva še eno stavo, ali ne? Katero? Ja, a bo skrajni desnici uspel priti tudi na oblast? V Franciji. Francija pa še kje. Le, v Franciji je stvar mnogo bolj kompleksna, zaradi tega, ker ta 1789 je francoska revolucija. To je za žrtvo ljudi in oni imajo to bazično upornost v sebi. Kako se tam pretakajo in konsolidirajo energije, ne razume nihče razen tisti, ki tam živi in diha ta prostor. Je popolnoma drugače, ampak je pa trendiš. Ne? To, kar se je v Angliji zgodilo iz popolnoma napačnih razlogov, je vendarle tudi nek trend. Ne? Kar se bo zgodilo v Ameriki, bo pa sicer usodno, ampak jaz se bojim, da ne bodo oni več izvazali trendov, ampak bodo v bistvu marginalizirali sami sebe. Okay. Čani, ne? Anglija, Nizozemska. Tekma danes. Ja. Anglija, Nizozemska. Zdaj si mi presenetil. Mislim, zaradi te, ker... Jaz sem za Slovenijo in Oblaka, ki ustavi Ronaldo. Če nogometa ne bereš politično, ker se da, ne, je dolgočasno. Ne, veš, včerajšnja tekma med Francijo, ki je bila, da ne rečem, nekoliko dementna in mlado Španijo, je... čudovit primer za politično... Čakaj, ni Francija igrala proti Portugalski? Francija je včeraj igrala proti Španiji in je, in je zelo pomlajena španska reprezentanca nadigrala, ne? Francijo. Veliko Francijo, vzhodne sosede. Ampak današnji dogodek, ne? Nocojšnji, Anglija, Nizozemska, je prav tako mimo brdje. S tem, ne, ja. S tem, da verjetni finale Nizozemska Španija, ne, je pravzaprav arhetipski evropski konflikt, ne, ki se vleče ulala let nazaj. Ne. Naj se, ampak to, kar si me spomnil, ne, kar se tiče nogometa, jaz sem pozitivno presenečen pač nad Slovenijo, to, kar pokazala neko res suvereno igro, ne. To je redo. Dejstvo, ne. Potem, kar nam... Ampak, to sem hotel reči, ne. Macron v tem svojem narcisističnem pogonu, ne, ki spominja na našega Goloba s njegovim neomejenim narcisizmom in tako naprej. Ne. Ampak si je na glavo spravil vse mogoče dogodke, zdaj nogomet, olimpijske igre bodo zdaj prišle, predčasne volitve in tako naprej. Nič ga ne bo rešilo, če ne bo vsebinsko deloval, on pa vsebinsko ne zna delati. On je narcis bančnega zaledja, ki je hotel biti velik player tudi v urejevanju mednarodnih odnosov in se spomniš, kako se je on zmešal, ko je šel do Putina pred celim svetom, vi ne morete urediti, vi ne morete, Anglija ne more urediti, Amerika ne more urediti, nihče, jaz zem pa jaz, velika Francija šel tja, Putinu dal roke, sta se smihljala in hlihljala, trepljala in tako naprej. In sta se dala rok, ki je bil COVID, ki so jih dali. Karkoli že, ja. Ne, simbolno sta se jih dala, ampak kaj se je zgodilo? Ne, mi je obljubil, da ne bo začel vojne, naslednji dan ne bo začel. Ne. Skratka, toliko je ureden Macron, toliko so uredne te. In kaj se dogaja s slovenskim zdravstvom? Ne? Kaj se dogaja zdaj s slovenskim zdravstvom? Ne vemo, ampak mi smo že tako, kot bi rekel, Boris Vezjak, mi smo zdaj v obnebju obljub, ki jim verjamemo, zgodi se pa nič. In to je Macron, in to je Golob. Ne? In tle desnica zmaguje na tej formuli. Ne? Verlej, jaz sem mislil, da me spravil dobro voljo, zdaj si me spravil slabo, ampak naslednji teden bo naredila politično analizo nogometnega prvenstva. Hvala. Okay.